Lepo pozdravljeni, dobrodošli na našem srečanju, na našem druženju, kjer se bomo pogovarjali, kaj narediti, kadar se počutimo izčrpani, kadar smo utrujeni, kadar preprosto čutimo, da ne moremo več. Kaj takrat naredimo? Vesela bom vaših komentarjev, super, da ste z mano. To je bila tema, o kateri ste želeli slišati, o kateri je pomembno, da govorimo. Kaj je prva misel, ki jo takrat pomislimo, kadar smo utrujeni, kadar smo izčrpani? Prva misel je, da preprosto rabimo počitek. Trenutno, takoj. Rabimo nekaj drugače narediti v svojem življenju. In druga misel pa je, ali je to dovolj? Ali je samo dovolj, da se spočijemo, ali je samo dovolj, da počivamo, ali pa potrebujemo nekaj več? In danes bi rada z vami spregovorila, kaj je tisto več. V svoji dolgoletni praksi kot terapevtki so ljudje prihajali k meni in velikokrat je bilo na njihovih obrazih čutiti utrujenost od življenja. Jaz sem to poimenovala, vam, gospa ali gospod, se pa vidi utrujenost od življenja. Že obraz sam to pokaže, utrujenost od življenja, izčrpanost od vsega stresa, ki se je nabralo v življenju, od vsega težkega. In ti ljudje tudi drugače hodijo, se tudi res težko počutijo. In kako v bistvu se tega rešiti? Samo da se gremo v vročo banjo in se sprostimo, ni dovolj. Samo da gremo v naravo na sprehod, običajno ni dovolj. Potrebno je resnično poseči globlje, iti v svojo podzavest, se soočiti sam s sabo in stvari obrniti, stvari spremeniti, stvari narediti tako, da nekako naredimo globlje spremembe, da se rešimo nekih starih stvari, ki jih vlečemo s sabo že toliko let. In seveda, po drugi strani je pa potrebno spremeniti svoj življenjski stil, vnesti zdrave stvari, o katerih danes vsi pišejo, vsi govorijo, ampak to je res, slišimo, ampak treba je tudi narediti. Potrebno poskrbeti, da redno jemo, da zdrave prehrane, zdrave obroke. Potrebno je, da imamo dovolj počitka, potrebno je, da imamo dovolj stika z naravo. Narava že sama po sebi nas zdravi, ko smo v gozdu, ko smo ob vodi. Narava nas, mi smo del narave in če smo samo v teh luknjicah, v stanovanjih, ni dovolj, naše telo rabi več in se moramo vračati k naravi. Včasih pa je treba poseči še globlje in se je treba vprašati, kaj je tisto breme, ki ga sabo nosim, kaj so tisti moji strahovi, kaj je ta moja negotovost, kaj je to, kar me obremenjuje dan za dnem. In kaj so tisti vzorci, zakaj ne morem odvrči tega bremena, zakaj ne morem živeti lahkotno, zakaj ne morem živeti na nek način pretočno, da bi stvari gladko tekle, zakaj ne morem biti v toku, zakaj ne morem živeti sproščeno. Seveda se tu takoj pojavi rešitev meditacija in meditacija je super, tudi sama vse to uporabljam, od športa do meditacije do raznih sprostitev. In vse to je super, ampak tisti ljudje, ki so res prišli do točke izčrpanosti, tudi meditacija ni dovolj. Zato, ker meditaciji ne moreš meditirati, če imaš nemir v prsih, če te tišči, če imaš tesnobo. Ne moreš, treba najprej te stvari poskrbeti za telo, treba najprej telesu dati, da se umiri. Potem je meditacija super. Potrebno je dati telesu dovolj hrane najprej, da potem lahko meditiramo. Potrebno je pač res te čisto osnovne stvari poskrbeti. In tukaj pride na vrsto način, kako v bistvu se resetirati, kako se razbremeniti preteklosti, kako spustiti to težko breme iz sebe, kako vse to, kar nam je, kar so nam leta prinesla, kako se razbremeniti. Običajno to ni samo en korak, ampak je potrebno sistematično. In meni je najbolj všeč način, da se to dela s pomočjo EFT terapije, se pravi vodenega tapkanja, kjer gremo v preteklost, kjer poiščemo situacije, ki so nas najbolj obremenile in jih očistimo. In to lahko preprosto tako naredimo, da se poskusimo umiriti in začutimo, kaj je tisto, kar me dela nemirno in raziskati, zakaj me zdaj tišči v prsih, zakaj nimam energije, od kdaj imam to, katere situacije iz preteklosti so bile tiste, ki so me tako močno, ko so mi popsrkale vso moč, vso energijo. Lahko da je bilo to obdobje, ko ste delali preveč, ko je bilo res
stresa preveč, zaradi nekih podzavestnih vzorcev, ki so vse to poganjale. Ne? Lahko pa da je bilo zelo pogosto je tudi smrt nekoga, ki smo ga imeli radi, na koga smo bili navezani. To se ljudje niti zavedamo, ne? Kako močna čustva lahko gre v nas. In čeprav rečemo, jaz sem šla čez žalovanje, za mano je, predelala sem, vseeno na neki podzavestni ravni se toliko enih emocij lahko v nas naloži, da dokler ne začnemo tapkati, dokler ne začnemo to odpirati, sploh ne vemo, kaj to, kar je v nas. In zato bi danes rada z vami, da odgrnemo malo to in da nekako se razbremenimo, da vržemo breme iz sebe in s tem, ko odvržemo breme, da tudi lahko spet zaživimo. In zdaj si preprosto predstavljate, da imate na primer 100 evrov, ampak imate 100 evrov v kovančkih po 1 evro ali pa po 2 evra. Prav? Pa imate eno posodico, kjer imate noter 100 kovančkov po 1 euro, ali pa vmes jih je teh malo manj, pa je malo več teh po 2 euro. In zdaj vsaka težka situacija z naše preteklosti, vzamemo en kovanček in ga damo v stran. Pa je smrt nekoga, ki smo ga imeli radi, v bistvu je 10 kovančkov, pa damo v stran. Pa je neko težko obdobje, ko smo bili v službi, 10 kovančkov, damo v stran. Pa je, ne vem, bolezen otroka, spet kovanček, pa ga damo stran. Pa je konflikt s sosedom, kovanček, damo stran. In na koncu, namesto, da bi imeli 100 kovančkov, jih imamo samo enih 5-6. Si predstavljate? In tako v bistvu to deluje naše telo. Vsaka težka situacija nam energijo pobere. Nam pobere energijo, ki jo nosimo v sebi. Življenjsko moč nam pobere. In potem namesto, da imeli polno pest kovančko, jih imamo čisto malo. In tako je, namesto, da bi bilo naše telo polno energije, je tega čisto malo. In to je ta utrujenost, to je ta izčrpanost, ki je več kot samo to, da sem danes veliko delala in se moram samo naspati in bom jutri v redu. Ali pa moram iti samo malo teč na ravo in bom jutri v redu. Ali pa moram iti na sprehod s prijateljicami, ali si privošiti eno tortico in bom jutri v redu. Torej, to je ta izčrpanost, ko nas je energijsko življenje tako nekako izpilo, da res nam je čisto malo kovančko ostalo v dlani, kot prispodoba, ali ko nam je tako malo moči za življenje ostalo. In to je ta izčrpanost, o kateri danes želim govoriti. In tukaj, kaj je zdaj rešitev? Rešitev je, da preprosto te kovančke začnemo vračati nazaj, da eno situacijo za drugo predelamo. In ko predelamo smrt nekoga, spet si lahko, wow, 10 kovančkov damo in se že malo boljše počutimo. Ko predelamo vzorec perfekcionizma, wow, vrnemo kovanček nazaj in se spet malo boljše počutimo. Spet predelamo neke neprijetne situacije, samo čistimo sebe. Evo, in vračamo kovančke nazaj in naenkrat so naše dlani polne kovančkov. Ali simbolično, ali to je bilo simbolično, a v resnici naše telo dobi moč nazaj. Naše telo počasi dobi moč nazaj. Ne moramo sicer čakati neskončno dolgo, če se tega procesa lotimo, lahko v 3 mesecih zelo veliko naredimo. V 3 mesecih lahko večino teh kovančkov zgubljenih dobimo nazaj ali večino naše življenjske moči, življenjske energije lahko v 3 mesecih dobimo nazaj. Pri večini ljudi to drži. Če se 3 mesece, kadar so ljudje izčrpani, kadar čutite izgorelost, kadar čutite, da ne morete več, da se celo panični napadi pojavljajo, da se pojavlja anksioznost, da ljudje ne spite, kadar je vsega tega preveč, takrat pomeni, da iz vaših dlani šlo večino vaših kovančkov ali iz vašega telesa, da je toliko enih blokad v telesu, da je vsa energija izpita. In takrat je potreben proces vračanja kovančkov nazaj in takrat se je potrebno to resnično lotiti tega. Je potrebno se ukvarjati sam sabo, se ukvarjati s svojimi občutki, se ukvarjati s preteklostjo, si vzeti čas zase in se nekako iz tega zunanjega sveta obrniti v svoj notranji svet.
In ta no, v tem notranjem svetu se začeti soočati z občutki, soočati s tem, da je težko, začutiti bolečino in jo spuščati. In ravno, in če to 3 mesece delamo, in to lahko greste skozi voden proces, ker vas jaz vodim čez vse to, lahko spustite vsakič eno travmo, vsakič nekaj in vsakič se vam začne vračati energija. In to je dejansko proces, kjer se vam življenje začne spet sestavljati. In ko se vi dobro, potem lahko tudi spet začnete meditirati, začnete teči, začnete ustvarjati, začnete kvaliteten, bolj kvalitetno partnerstvo graditi, lahko začnete bolj razmišljati o večjih zaslužkih ali o drugačnem delu, in vse se lahko odpre. Tako da danes bi zdaj naredili skupaj korak, da vam pokažem, kako se v bistvu tega lotiti, kako se je treba soočiti sam s sabo in kako pomembno je v bistvu to. Pa vas vabim, če kar zaprete oči, samo začutite svoje telo, začutite to izčrpanost, začutite, če bi bilo 10, dajmo zdaj malo drugače kot običajno, če bi bilo 10, da ste res cvetoči, da se super počutite, da ste wow, koliko je, če bi bilo 10 maksimum energije ali pa maksimum kovančkov, kje smo zdaj? Ali pa dajmo tako stotka, če bi bila stotka, da imate 100 enot, 100 kovančkov, 100 enot energije, da ste na 100% svoje energije, na kolikih ste ta trenutek, na kolikih procentih energije čutite ta trenutek, kako to čutite zdaj v telesu? Ni dovolj, da samo mene poslušate, treba se res obrniti navzdol, treba je čutiti svoje telo, treba se povezati z njim, treba je vzljubiti tudi to stanje, v katerem smo. Zato vas res prosim, da bodite iskreni. Ne pustiti tistim mislim, ki bi vas rekle, ah, se sem čisto v redu. Bodite res iskreni. Koliko je jakost tega neugodja, ki ga čutite? Koliko je, se pravi, koliko kovančkov imate zdaj v dlani? Ali koliko procentov energije čutite zdaj? In zdaj bomo naredili najprej čisto preprosto osnovno tapkanje, s katerim si trenutno pomagamo, potem bomo pa pogledali, kako bi lahko to bolj sistematično in res trajno rešili. Prav? Ok, pa bomo rekli, začnemo kar na karate točki in bomo rekli, kljub temu, da nimam energije. Čisto simple. Preprosto začnemo. V redu, trikrat na karate točki in rečemo, kljub temu, da nimam energije, se imam rad in se sprejemam. Kljub temu, da nimam energije, se imam rada in se sprejemam. Kljub temu, da nimam energije, se imam rad in se sprejemam. In na vsaki točki rečemo isto, nimam energije. Nimam energije. Nimam energije. Samo govorite to, kar v bistvu čutimo. Nimam energije, opisujemo svoje stanje, pogovarjamo se s telesom, nimam energije, na vsaki točki nimam energije. Nimam energije, nimam energije, super. Naredimo globok vdih in izdih. In zdaj se želimo še globje iti vase in vas vabim, da spet zaprete oči in se preprosto vprašate, zakaj nimam energije? Kje mi najbolj odteka moja energija? Kje je največ kovančkov šlo stran? Kje mi odteka moja energija? Zakaj je nimam? In si prisluhnite in počakajte, da dobite idejo, počakajte, da dobite misel. Torej, odkje? Zakaj mi odteka? Kam je šlo? Kam je največ mojih kovančkov šlo? In ko ste našli to situacijo, bomo tapkali in samo čutite se v tisti situaciji. Običajno so te situacije pač povezane z močnimi negativnimi občutki. In gremo spet, bom vas vodila čisto preprosto. Gremo in bomo rekli na karate točko, kljub temu, da mi tukaj odteka moja energija, se imam rad in se sprejemam. Kar dajte. Kljub temu, da mi tukaj odteka moja energija, imejte zaprte oči, vi veste, kaj je to tukaj. Kljub
Kljub temu sem rada in se sprejemam. Kljub temu, da mi tukaj odteka moja energija, se imam rada in se sprejemam. In na vsaki točki rečemo, tukaj mi odteka moja energija. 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 Zdaj pa zaprite oči, samo čutite, karkoli se vam pojavi ob tej situaciji, samo čutite te občutke. Pojdite v občutke, samo čutite, procesirajte. Samo pojdite v te občutke, kot neka meditacija, ampak to je globije, to je res globoko vase greste, kot hipnoza, ampak drugače, ves čas ste zavestni, ampak vseeno potujete v svojo podzavest. Potujete v svojo bolečino in preprosto sprostite, karkoli to je. Samo čutite to situacijo, čutite bolečino in jo spuščajte in si dovolite, da odteče stran od vas. Dovolite, da samo iz te konkretne situacije odide, da se vse to sprosti. Samo dovolite si. Varen sem, varna sem. Sprostim te občutke, ker če sprostim te občutke, samo tapkajte, samo čutite se. Če sprostim te občutke, potem dobim nazaj kovančke. Potem dobim nazaj svojo energijo. Samo gremo. Če sprostim te občutke, potem dobim nazaj svojo energijo. Če sprostim te občutke, potem se bo moje telo razbremenilo, dobim nazaj kovančke. Zato, ker tapkajte, samo čutite. In zdaj si predstavljate, ko da odteče vsa teža iz vas, iz te konkretne situacije, vas popolnoma sprosti, vam prinese mir, vse je v redu. Varen sem, varna sem. Super, naredimo vdih, izdih. Tako. In to je v bistvu proces, preko katerega se lahko rešite izčrpanosti, preko katere se lahko rešite utrujenosti, preko katerega lahko zgladite gubice na obrazu, ker ko se vam bo, ko boste sprostili to čustveno breme, se vam bo to tudi na telesu poznalo, na obrazu, na imunskem sistemu, na celem vašem bitju in drugače boste zaživeli. Zato je res vredno dati to breme iz sebe, vredno se ukvarjati sam s sabo. Čeprav bi bilo bolj zanimivo se sam s pozitivnimi knjigicami ukvarjati, pa samo z meditacijo, pa samo z športom moški, sploh z ekstremnim športom, ampak vseeno, ko gre za neko res globijo izčrpanost, izgorelost, vse te tehnike niso dovolj. Takrat je potrebno iti globije vase, pogledati, se soočiti z bolečino, jo spustiti. In ko smo v redu, takrat pa lahko vse ostalo počnemo in takrat vse ostalo lahko delamo z mnogo večjim zanosom, zagonom in takrat lahko delamo tudi spremembe v svojem življenju, napredujemo in v bistvu vse poteka dosti čisto drugače in mnogo lažje. Tako da vas povabim za tisti, ki ste začutili, da je tega čustvenega bremena, ki ga imate veliko, vas povabim, da se prijavite na uvodni razgovor, vam bomo dali spodaj link, prijavite se, lahko tudi moje knjige preberete, da začnete raziskovati ta čustven svet, pa ne zato, ker bi ne bi imeli kaj bolj pametnega zadelati, ampak zato, ker tu notri, ker tu je ključ do tega, da dobite vašo pest kovančko nazaj, da dobite življenjsko energijo nazaj, da res lahko čisto drugače in bolj polno živite. Tako da vas povabim, da če rabite, se priključite na ta uvodni razgovor, da se osebno pogovorimo in da najdemo pot ven iz tega in da gremo sistematično reševati to in da si vzamete 3 mesece časa za to, da razrešite to svojo izčrpanost, utrujenost, da spet dobite energijo nazaj in da spet na polno živite svoje življenje.
Tako, to je moje povabilo. Zelo lepo vas pozdravljam, vesela bom komentarja, vesela bom žarka upanja, če je danes posijal za vas, ker vas čaka ne samo žarek upanja, ampak celo sonce upanja in se vam čisto drugačna pot lahko odpira pred vami. Če enkrat uredimo tiste svoje negativne stvari, če breme damo iz sebe, če povrnemo kovančke življenjske energije nazaj in zaživimo pač res sproščeno, kvalitetno življenje. Tako da lepo vas pozdravljam, vesela bom vsakega vašega komentarja, vesela bom prijave vaše na osebni razgovor, vesela bom, če boste knjigo prebrali. Knjige moje pa so točno o tem, kako tapkanje odpravi negativne misli in občutke. In druga knjiga je pa, kako vzorce spreminjamo, da postanemo samozavestni. Pa ne samo to, kako te vzorci, če so nepravilni, tudi veliko prispevajo k temu, da nastane izčrpanost. Tako da, evo, ostanemo povezani, vse dobro vam želim, rada vas imam in vam res polagam na srce, da je vredno se ukvarjati s tem, vredno je te stvari tukaj reševati problem, ker tu je največji problem, ki jo vidim pri mnogih, mnogih ljudeh. In ko to razrešimo, je tudi največji korak naprej za življenje. Tako, vse dobro in lep večer, srečno.